Das ist auch. Smo se danes dobili, da odpremo poslovno referenčni center Iskra 2. V treh stavkih, brez nekih buzzwordov, brez velikih tehnoloških domislic,
To je vizualizacija strategije podjetja do leta 2020 i naprej. Mi smo že živi 70 let kot del prejšnjega sistema Iskra. Drugo leto bo tudi 70-letnica telefonije v Sloveniji, tako da imamo dva jubileja. Ampak v novejši zgodovini Iskratela, to pomeni 30-35 let nazaj, ko je večina tukaj prisotnih tudi soustvarjala današnji Iskratel, je bilo nekaj tudi preko pomembnih dogodkov. Jaz se bom osvrnil samo na enega, to je joint venture z Siemensom leta 1989-1980, ko je tedaj to partnerstvo z Siemensom dalo novi zagon podjetju, sredinski in poslovni, tudi, bi rekel, preživetje, vendar mi smo ves čas uspeli, da držimo slovensko oziroma lastno komponento. Iskratel je sinonim za lastni razvoj, lastne produkte, lastne brendne, lastno proizvodnjo in lastno prodajno mrežo. In ko je Siemens se odločil napačno, to se zdaj videlo 20 let potem, da opusti telekomunikacije, Iskratel in prejšnje vodstvo se odločilo, da odhod Siemens se izkoristi za novi zagon, tako da danes, leta 2016, smo na mejnikih, ki opredeljujejo nov vzorec delovanja v poslovnem in drugačnem smislu. Zdaj, nove tehnologije, kot so virtualizacija. Ta virtualizacija pomeni oblaki, oblačne storitve. Jaz ne rad govorim o takšnih zapletenih besedah, in zaradi tega smo se odločili, da vse te novitete, megatrende, Internet of Things in druge skovanke, da prikažemo. Ker če nekaj ne razumeš, potem težko si predstavljaš, kaj je to. In zaradi tega smo se odločili, da oformimo, da investiramo v poslovno referenčni center, ki ga boste čez nekaj trenutkov tudi ogledali, in vse je možno videti, vse je možno dotaknuti, doživeti, ker nove tehnologije bodo predvsem vplivale na celotno družbo, na spremenjeni vzorec življenja, delovanja v poslovnem okolju in drugih okoljih, ker da v Iskratelu imamo za to samo dva sinonima. Eno je dvig kvalitete življenja in drugo je varnost povsod. In vse naše rešitve, ki jih bomo videli in demonstrirali v referenčnem centru danes, so praktično narejene za prihodnost. In tukaj kupci, naši partneri, s katerimi sodelujemo že od samega začetka delovanja na področju telekomunikacij, brez njih tudi te dodane vrednosti ne bi bilo. Če pogledamo trende, jaz bi rekel samo digitalizacija. Tudi slovenska država in slovenska vlada je povedala, da digitalna država in referenčna država Slovenija so strateški cilji. In mi v Iskratelu želimo, da te cilje tudi dejansko podpremo. Od države pričakujemo, jaz ne mogu govoriti o birokraciji. Stopnja birokracije in vsega ostalega je odvisno od posameznikov in tudi od volje, da premagaš te birokratske okvirje. Vendar mi v Iskratelu želimo si od države, da se strateški in drugi dogovori spoštujejo in da potem je Iskratel, pa tudi še marsikatero slovensko podjetje, da je prepoznano kot jedro znanja, ki lahko skupaj predlaga in sodeluje pri realizaciji veliko prebojnih projektov, strateških infrastrukturnih projektov in prav te rešitve, ki jih boste danes videli, ki jih bomo nakazali, so v tej smeri. Mi bomo v naslednjih 5 letih uložili približno 60 milijonov evrov v razvoj novih produktov in rešitev. Cilj je samo eden,
da dvignemo motor podjetja in motor države. To pa je izvoz. In brez izvoza, brez tega, da dodana vrednost ostane v Sloveniji, mi ne rabimo te, ki nam bodo uvažali produkte ali pa delovno silo in potem dodano vrednost odpeljali izven Slovenije. Mi želimo, da dodana vrednost ostane tukaj za ekosistem naših partnerjev, za zaposlene, za lokalno skupnost in potem še za državo. In če vse to skupaj seštejemo, želimo eden pošten dogovor z državo v smislu, da nas prepozna kot eno od jeder, bi rekel, novih in projektov in, in kot dejavnik, da bomo realizirali strategijo tudi na, na višjih nivojih. Ja se vam iskreno zahvaljujem, da ste vi prepoznali taj dogodek danes kot izredno pomemben, da ste se odzvali v takšnem številu. Predvsem gre za akademsko sfero, predvsem gre za naše partnerje na vseh področjih delovanja, gre pa potem tudi za to, da najvišji predstavniki slovenske vlade in osebno dr. Cerar je v natrpanem urniku našel čas, da, da nas obiši in da se z nami pogovori. Najlepša hvala vam, tako dr. Cerar. Zdaj vas vabim, da vi tudi nekaj poveste po tem okolju, potem da skupaj odpremo to našo malo pekarnico, za katero bom tudi na koncu povedano malo prispodobo. Prosim. Hvala za te prijazne uvodne besede, torej spoštovani vsi visoki in drugi gostje, dame, gospodje, vsi navzoči. V veliko zadovoljstvo pa tudi čast mi, da sem danes tukaj z vami ob odprtju poslovno-referenčnega centra Iskra dela. Gre res za izberitno impozantno tradicijo v naših razmerah 70 let. 50 držav, kjer prodajate produkte, 30 lokacij, na katerih delujete in seveda vrhunski proizvodi. Predvsem pa ta naravnanost v prihodnost, ki ste omenili, pogled naprej, vlaganje v znanje, razvoj, to je tisto, kar postavlja na svetovni zemljevid, ne samo vas, vaše vodstvo, vaše delavce, firmo, ampak tudi Slovenijo. In tu pravzaprav vidimo to prepletenost, ki je tako pomembna. Politika hodi v tujino, gospodarstvo izvaža je prisotno v tujini, kulturno smo v dejavni v tujini in doma seveda in posod. In vsak takšen dejavnik je košček v mozaiku. In bolj ko smo uspešni pri tem, kdorkoli, bolj je Slovenija umeščena na ta svetovni zemljevid kot prepoznavna država. In če gre za primer, Iskratela je prepoznana seveda ponovno po odličnosti, po dobri praksi. In to zelo cenimo, tudi kot predsednik vlade, lahko v imenu vlade, pa tudi domnevam v imenu vseh Slovencev, rečem sem hvala lepa in dam spodbudo za naprej. Bi pa dodal še nekaj besed. Tudi vlada je seveda prepoznala dejstvo, da je en velik del prihodnosti človeštva, pravzaprav tudi seveda nas Slovencev, v digitalizaciji, v digitalni transformaciji, pravzaprav celotnega našega sobivanja. In zato smo tudi mi, kot veste, vlada, organizirali vladno poslovno delegacijo, ki je lansko leto pred nekaj meseci torej obiskala ZDA. V Združenih državah Amerike smo obiskali nekatere največje svetovne firme, multinacionalke na področju informacijsko-komunikacijske tehnologije, IBM, Cisco, Oracle, EMC in tako naprej. In to za enim edinim namenom, da predstavimo Slovenijo kot državo, ki razume pomen digitalnega razvoja, digitalne transformacije, informacijsko-komunikacijske tehnologije nasploh in kot državo, ki želi pokazati
nek modelni način razvoja, kako je mogoče dobro sodelovanje na tem področju med državo, torej tudi sistemom javne uprave v celoti, gospodarstvom in to vse skupaj v povezavi in za namen pomagati človeku. Ljudje, doživeli smo izjemno pozitiven odziv in nadaljevanje tega projekta, ki bo seveda potekalo tudi v Sloveniji, sem prepričan, s tem, da bomo privabili te firme sem, še v večji meri so že prisotne, seveda dlje časa, ampak gre za nove projekte. V nadaljevanje te zgodbe ste vključeni tudi vi, tudi Iskratel, sodelujejo zdaj v tej skupini za prihodnost, ki pomeni zdaj nadgradnja tega obiska in izgrajevanje Slovenije kot neke zelene, vendar predvsem digitalno referenčne države, moderne države, ki ne bi bila model tudi za druge države, za Evropo ali celo za svet. To je naša ambicija in tu bo zagotovo tudi vaše podjetje, vaša firma lahko dala zelo pomemben prispevek. Znanje je danes ena od ključnih pravzaprav potenc človeštva, razvojnih potencijalov in Slovenija ga hvala Bogu premore dovolj. Seveda pa je znanje danes dobrina, ki jo treba nenehno razvijati in zato je tako pomembno, da bomo morali biti uspešni na področju šolstva, univerz, inštitutov, skratka razvijanja znanja v vseh možnih oblikah v povezavi z gospodarstvom in nasploh s potrebami časa. Vlada se bo prizadevala za to, vlada se bo tudi prizadevala za izboljšanje, nadaljnje izboljševanje konkurenčnega okolja, za spreminjanje zakonodaje, kjer je to v tej smeri potrebno odpravljanje administrativnih ovir, ki jih je še vedno bistveno preveč. In za vse tisto, kar da gospodarstvu in pa predvsem znanju, dovolj prostora, da diha, da je dovolj kreacije, da ni tiste zavrtosti krča, ki seveda preprečuje razvoj. Zato moramo biti skupaj odprti, sodelovati, predvsem pa se moramo zavedati pomena znanja. In mislim, da ravno Iskratel dokazuje, da še kako se zaveda tega pomena in to zvanje tudi zelo učinkovito izvažnje, hkrati seveda s tem koristi tudi Slovenijo vseh možnih pogledih. Če tam neko prispodobo bi lahko rekli, da je znanje kot neka nafta, kot neka strateška dobrina, ki pa jo je treba seveda počrpati, predelati in na to na trgu prodati. In mislim, da to tisto, da je to tisti izziv, ki ga imamo vsi pred seboj, kako v tej Sloveniji, ki je po obsegu, po populaciji, torej po prebivalstvu relativno majhna, jaz vedno rečem, po duhu je lahko zelo velika, samo če hočemo, kako torej ta Slovenija lahko je in ostane konkurenčna, seveda predvsem za znanje, predvsem z inovativnostjo, težko tekmujemo s količino proizvodov, lahko pa tekmujemo v tem, v čemer smo izjemni že zdaj in zato bo vlada storila vse, da bo podprla na vse možne načine, pa tudi s takšnimi obiski, kot je danes, ko na nek način vam želimo izreči priznanje za te uspehe in odprtje tega centra, da bomo na ta način podpirali ta razvoj. Tako da še enkrat, če zaključim, hvala za to povabilo. Čestitke Iskratelu, vodstvu, vsem, seveda, ki delajo, ki so zaposleni tu in želim vam še naprej veliko uspeha in da pravzaprav še naprej Slovenijo pomagate držati na svetovnem zavidu kot uspešno propulzivno državo. Hvala lepa. Najlepša hvala, dr. Cerar. Jaz bom izkoristil to prispodobo za nafto, da malo gremo na ene druge izdelke. Stari pregovor pravi, da ni mojster tisti, ki speče najbolj zvrsten trg. Mora ga dati tudi. Lahko se pečka, vidiš? Ja, lej, prosim. To ne je. Okay. Mi v Iskratelu vas vabimo zdaj v našo butično pekarno, da vidite, ali je taj kuk zves, tako slasten in da potem vsi skupaj vidimo, na kakšen način ga lahko še izboljšamo, da ni samo na policah cenjenih diskontov, ampak na elitnih policah v supermarketu. Hvala še enkrat, vabim, da se sedite v radi, do predsedanja, skupaj imamo. Ne, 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 ne,
Zapravo sam sam poračunala. Predstavu kaj imamo, ampak na tako poljude, znači brez tehnoloških razvoja. To ste že direktor povedal, tukaj skočamo čim bolj približati našim kupcem in demonstrirati naše rešitve, ki jih razvijamo skupaj partnerji. Prihajamo tukaj, so predstavljene moderne telekomunikacijske storitve v domačem okolju. Vemo, HD televizija, internet, telefonija, vse to danes omogoča tehnologija visoke hitrosti, širokopasovne omogoča to vrstne storitve. Vse poteka preko interneta protokola, tam je združil vse vidike komunikacije, podatke, govor, video in s tem lahko oblikujemo nove storitve. Podobno je v poslovnem okolju, želimo poenotiti komunikacije, biti dosegljiv vse povsod. To se imenuje konvergenca v strokovnem terminu. To pomeni, da smo dosegljivi na vseh terminalih z eno številko in kolega bo to demonstriral v praksi. Prosim, Pavel. Ja, sodobni poslovni uporabnik danes uporablja več različnih terminalov in več, zadaj pa več različnih tehnologij. Tako mobilni telefon, GSM, kot nek brezžični telefon na nekem zaprtem okolju, kot je iskrten, potem pisarniški telefon in pa kompjuter oziroma PC klient ali nek soft klient na računalniku. Zdaj vam bom demonstriral z klicom. Prema s klice iz računalnika na telefon, dvih telefona, zvonijo vsi terminali, dvih recimo na mobilnem telefonu, se javimo na mobilnem telefonu in predaja klica na pisarniški telefon. To je mogoča sodobna tehnologija in central, kjer manipuliramo in predajamo. Dovolite samo nastaviti. Tukaj med vami en mladi gospod, ki meni je zelo veliko naučil teh zadevah, pa če dovolite, bi ga pozdravil tudi. Pozdravljam. Točno vedel, da je on. Po dolgom času ti prideš v moje službo, da ni mora. Običajno on hodil k meni domov in me učil te računalniške novosti in tako naprej, še ko sem bil profesor. Sam pa malo obrnem na zgodbo, pa že upam, da zelo uspešen tudi pri vas. Lej, sem išel, se še vidim. Pa tega ni povedal, veš? Ni povedal, tako da ne skromno. Ampak tega pa dobro, sigurno. Ja, on je bil že v vseh teh 30 državah, ki se jih prej omenil in jih je tudi najmanj v tokih že tudi prodal. Ne? Odgovoren je pa za to vrstne produkte, domači prehod. Torej, če uporabljate dan storitve Telekoma T2 ali drugih operaterje, velika verjetnost, da je Iskratelova oprema ali v centrali ali doma, pri vas doma. Jaz bi še mogoče pozornost obrnil, se pravi, v mestih tisti, ki imajo sreče, imajo optiko, tisti, ki poznam tehnologijo, to mogoče največje hitrosti, to je tudi naša strategija slovenska, da bi vsi imeli optiko, vendar na ruralu, tam, ker je ta investicija draga, lahko tudi zagotovimo HD storitev prek takih uličnih kabinetov, kjer optiko pripeljamo do kabineta, potem pa bokreno infrastrukturo uporabljamo za storitve. In to je že danes v implementaciji. To je tudi naše proizvodnja. Mi smo eden redkih evropskih proizvajalcev, ki še razvijamo taka dostopovna vozlišča, optična, tudi in upajmo, da bo Evropa, evropske države, tudi Slovenija v implementaciji digitalne agende to upoštevala. Da ne bomo samo uvažali vzhodne Azije. Proizvodnja je tukaj 100 metrov, tako da če čas dovoljuje, lahko gremo pogledati. Mi bodo povedali moje gospodine. Vaš je taj menedžer, je. Gremo na podi. Čas.
včasih je bila centrala, kakor je ta prostor, ne, in zagotavljala za tisoč naročnikov, fizično si to predstavljamo. Danes je pa to nekaj strežnikov, ki so virtualizirane aplikacije in zagotavljajo vse te storitve. Ne. Gre dejansko tudi na Telekomih za oblačno platformo danes, prekjere se zagotavlja te storitve. In to, te kompetence, ki smo si jih nabrali v desetletjih izkušenj v telko segmentu, so tudi naše osnova, da lahko suvereno vstopamo v druge vertikale, ki se digitalizirajo. Tle prehajamo v segment energetike. Tukaj je okolje nekoliko drugačno, kot vidite, terminali so drugačni. Prihajamo na kompresorsko postajo Gazprom. Še zmeraj se komunikacije uporabljajo, vendar tokrat v kritičnih sistemih za organizacijo dela, za reševanje situacij, dogodkov, varnostnih dogodkov. No, in tudi izrednih dogodkov. Kolega boste demonstrirali, da je že sam klic rabi določene druge terminale. Tle je eksplozijsko varni terminal, signalizacija tam bo sredi, ker je tako korupno. In vse to moramo integrirati. V tiste naše rešitve, ki smo jih dali v telko, te so osnova in jih integriramo v specifične procese, v specifična okolja. To prosim za demonstracijo. Prosim. Tukaj dispečer. Senzor izaznamenje. Prosim, zrote za potrdilo štanje izdelkev. Vsi senzori mi kažejo normalno, razen senzor številka 5. Ukrepajte. Hvala. Se pravi, poleg komunikacijskih naprav, naprav za obveščanje, integriramo tudi senzorje, tipala. Tukaj smo videli primer, da je zaznal uhajanje plina. In potem te senzori sporočajo podatke v strežnike, v aplikacije, ustrezno jih obdelajo, da dispečer vidi, kaj se dogaja in lahko sproži klic obvestilo na traso, tukaj govorimo o tisoče kilometrih trase in to mora biti vse povezano, hierarhija je izredno jasna, to moramo implementirati v naših rešitvah in kolega bo se demonstriral za eno tako nevarno situacijo, ko je treba obvestiti na tisoče. Samo malo bolj, da se ne more pomagati. Sveč, več, se pravi, ko smo integrirali, ni nič nevarno. Smo rešili situacijo, varno, integrirali smo komunikacijske sisteme, senzorje, razvijamo platformo interneta stvari, dejansko nadgrajujemo telekomunikacije. S tem, ko smo rešili varnostno situacijo v enem takem objektu, kritičnem, smo seveda tudi zagotovili javno varnost. Ne? Ampak za sisteme javne varnosti imamo še druge službe, druge sisteme, ki jih moramo integrirati. Tukaj prihajamo v en tipičen, modern operativno-komunikacijski center, delovno mesto operaterja, kjer se integrirajo razni sistemi, tako komunikacijski, tukaj je specifičen sistem Tetra. Tukaj se za te službe reševalci, gasilci uporabljajo tipično Tetra sisteme, ki so na določenih frekvencah poslovno kritične. Smo pa tudi prva država v Evropi, ki imamo v redni uporabi, v implementaciji sistem E-Call, ki je integriran v 112 center. To je sistem, kjer vozilo samo ob nesreči kliče v center. Ja, E-Call. Tukaj si bomo pogledali tudi eno. Ki bo v evropski direktivi je že za 2016 oziroma komercialna uporaba, pa bo pomladi 2017 obvezno. Vsi senzori morajo biti celijsko ugrajeni v automobile. Mi smo že prvi, gdje je... Naša uprava ima to implementirano in je v centru. Tukaj bomo demonstrirali eno nesrečo, smo pripravili, tako da... kolega torej, vozilo je zdaj avtomatsko sprožilo klic v center 112. Operater je zaznal dogodek in zdaj ga ustrezno obdeluje. Dobil je podatke tudi o lokaciji te nesreče, ki se mu prikaže zgoraj na zaslonu. Bomo videli. Pravi, na avtocesti Kranj vzhod zahod. Dobro, ja. Ja. In potem,
to je ključno, da lahko učinkovito, tukaj so sekunde pomembne. Njemu se tudi izpiše scenarij, kako naj ukrepa, se pravi, ni več nekega ročnega prekladanja listov, kaj se naj dela. In tako izpiše se mu vplivno območje, kje naj reagira tudi tam regija. In konkretno seveda prvo bo poklical interventne skupine, reševalce, policijo prek sistema Tetra. Ekipa 5 in 6. Nesreča, kran vzhod, kran zahod. Tako je šla intervencija. Ekipa 5, prek. Ekipa 6, redno. Zasvili je tudi strežnik, ki je vse živo. Torej, reševalci so sprejeli blizg, grejo na kraj nesreče, rešujejo dogodek. Opažam, da je storilec pobegnil z kraja. Ja, ker se pogosto tudi. Avto mi ne proizvajamo, tako da. Operater ima drugi scenarij tudi, da poda obvestilo, tukaj vidite informacijske table na avtocesti, tako na voznem pasu kot na sprotnem, tudi avtomatsko s tem, od tukaj iz centra, če so sistemi integrirani, potem po preprečim nadaljne nesreče, eskalacijo dogodka. Zelo dobro, da vas pozdravim, tako nesrečno. Prej, tukaj je ključna ta integracija sistemov, ker danes, ker vidimo, prej so bili to ločeni sistemi, nadzorni, vsaka tehnologija je bila ločena, zdaj pa ta internetna tehnologija, strežniki, aplikacije se integrira in to je tista dodana vrednost, ker je tudi naša strategija, ker hočemo poleg klasnih produktov integrirati tudi ostale in to je tista dodana vrednost. Zdaj, ta avto je pokvarjen, ne? Se je ostavil nekje v mest, pa radi bi ga kljub vsemu posesnili. Otarifirali, tako da daš ne bo podoval. Zdaj, ni nujno, da gre skozi portal, ne? Ker imamo satelitski sistem cesninja, ne? Se pravi, da zmeraj vemo, kje je. Ne? Se pravi, podobno kot je pri 112 e-kolu klic, sproži onboard unit, ki je integrirana vozilo, tipično v novih vozilih. Tukaj za sistem cestninja pa gre za ločeno napravo, ki jo bodo prevoznik, onboard unit, ki jo bodo prevozniki kupili. Gle, za kompleksen sistem, seveda povezano s centrom, izdajanje računov in tako naprej. Potem so brezžični sistemi, povezujejo, komunicirajo lokacijo, ki se vozi, ampak kaj je ključno? Gre tle za satelitski sistem, integrirana je satelitska tehnologija. Zdaj, če si predstavljamo, vse cestninske tehnologije dobro pokrijejo avtocestni križ, fiksno. Ne? Tudi mikrovalovna, ostale, tako kar imamo zdaj ABC. Ne? Ampak kaj se zgodi, če voznik gre dol z poti, ne? Izven poti? Potem pri drugih tehnologijah izgubimo sled za njim in vemo, da do takih zlorab prihaja. Pri satelitskem sistemu to ni potrebno, oziroma imamo pokrito celo Slovenijo, lahko dodajamo nove ceste, ugradimo nove odseke, brez dodatnih investicij v portale, ki so izgradnjo infrastrukturo, gentrijo, tako imali gentrijo. Se pravi, ni treba dodajati to vrstnih... In tudi, če hočemo uvesti nove storitve, recimo zaračunavati parkiranje na avtocesti, je to že podprto v tem sistemu, ni potrebno izgradnja dodatnih nekih spet fizične infrastrukture. A je to avtomatično skozi priča, tako uporabnih vozila to izklapi, ko se tudi skozi delo? To je vključeno zdaj, če se izklopi, potem to operater zaznane. A se to da še sklapati ali to z ožigom že vklopiti? Ne, zdaj bomo demonstrirali, kako se. Zdaj, tukaj je kolega aktiviral, se pravi, smo kupili tale onboard unit, jaz se moram, ker je... Ne proizvajamo ga tukaj, viš kartelo, ampak zdaj smo ga, v zgodbi smo ga kupili, ne? Da, ne, spostavila se je komunikacija, naprava je živo integrirana s sistemom partnerja SkyTalk. Zdaj moramo počakati, ker gre živo, je zelena lučka in tako je zdaj sistem online, da inštaliramo in je priključen. To je to, to je sistem elektronskega cestninjenja. Jaz bi rabil malo za ministra, kaj danes ga nam pod nadzorom, ko ste lahko prilagodili. Kako jih imate? 12-15, tako da bi... Ja, prvo serijo bomo dali. V primeru, da bo Slovenija se odločila za ta sistem, bomo ga tudi, te enote bomo prizvali tukaj. Ne? A boste? Ja, tako da, to je to. Kako pa štrk, ki bo se po cenu podražil?
Ja, zdaj, EU in vzhodni trgi, ki sploh so na začetku, tukaj... Koliko je pa konkurenca v tem? Na satelitskem zelo malo. Na mikrovalovni veliko, ampak mikrovalovna je pa malo obsoleta. Ja, to je to hitro naprej. Ja, in težko se prilagaja prav zaradi tega, ker je poseganje v infrastrukturu tako drastično. To vam pa želim, da je to bi uspešno. Zdaj nam se je vozilo pokvarilo, ne? Ja, ja. In ne moremo naprej, se pravi, moramo drug vidik transporta izbrati, tokrat smo na železnici. Ne? Železnice so sistem, ki je že stoletje utečen, ima neke zanesljive komunikacijske sisteme, tudi telefone, ki se nahajajo v progi in te je treba integrirati z najmodernejšimi sistemi kot je GSMR. In tudi danes nam bo to prišlo prav. Kličemo center vodenja prometa. Oprostite, dober dan. Tukaj imamo en izredni dogodek. Gospodu predsedniku vlade se je pokvarilo vozilo. Radi bi organizirali prevoz do postaje v Ljubljani. Najlepše hvala. Zelo prijazno. Zdaj... Nam to bi rekel, pustimo ga. Ne, glavni dispečer tukaj ima pregled nad vsemi vlaki. In to je zdaj omogočeno v sistemu GSMR, ki ga iz Slovenije pravkar implementira s pomočjo evropskih sredstev in kjer smo mi vodilni partner. Trenutno, čez pol leta bo zaključen integriran projekt celoti. Se pravi, te dispečeri, ta tehnologija je naša, začin s partneri smo zagotovili bazne postaje in organizirali konzorci na Kapšom delo. Kapšom v tem primeru. To je en lep primer infrastrukturnega projekta, kjer je domače znanje, tuje znanje, da dobro Slovenije so predstavili. Tudi za drugi tir. Mi se zdaj nekaj delamo na tem, da pripravljamo enega partnerja, ne, na pogovore, pa potem bomo vedeli, ali bomo skupaj. To so drugače korejski partneri, ja, tudi Turki se ja, zanimajo, tako da smo v navezi z ministrom, z podvodnjem v vašem kabinetu. Ja, na enem snemanju, pridem k malo. Ok, čau. Torej, prihajamo na našo zadnje postajo, na centralno železniško postajo v Ljubljani. Vidimo, tle je treba integrirati še eni pet sistemov, sisteme za obveščanje potnikov, urni sistem, zvočnike za najave in tudi video nadzorni sistem, ki je inteligenten, zaznava dogodke. Vse te sisteme smo integrirali spet skozi našo platformo, da lahko centralni dispečer Jaz moram to spravati, da bomo prejeli. Tako da popišem, ja? Ja, zdaj, a znamo zdaj to spela, ker smo... Samo rojetno bomo spela. Ne. Bodo. Ker smo vedeli, da bo veliko videli in kamera potem... Ja, sem se oprosil, da to... Ne, se bo. Ne, gledajte, vse kamera se zna. Gospod Cerar je pripravljen, da sodeluje v scenariju, da vam pomaga. No, tle smo drugače pripravili, da je kontrola dostopa, ne pa uglašen dostopa in se bo tukaj kamera potem usmerila na ta dogodek. Kolega, se pravi, če gledate tukaj, zdaj kamera usmerjena sem, pride do ne pa uglašenega dostopa, se pojavi dogodek. Kod softvera, ki bi lahko imel tudi neke druge namene. Evo ga. Uljez je tu, a ne? To je varnostnik, ki je ugotovil, da je nevarnost terorističnega napada, tako da zdaj ne se prestrašiti, prišlo
Javna alarma. In moramo zapustiti prostor. Hvala, Janko. Rumena črta. Samo moram iti malo naprej, v bistvu, drugače ne bom nič ujel.
Povej. Kaj praviš? Te pokličem čez par minutke, jaz... Sednika pizda. Ne se vozi, to je neki stavni način, proti. I to nije. Smo? Linko smo. Lepo slika. Tako je. Teče. Ok. Kaj so ključ pač predstavili ste poslovno referenčni pač center, smo posneli. Tako, kaj je ključna prednost Iskratela pred ostalimi recimo konkurenti v Sloveniji pa tudi zunaj? Poglejte, jaz, če bi moral v eni besedi, to je ta moč integracije različnih tehnologij.
Mi vseh tehnologij ne moremo vladati kot nobeno podjetje v svetu, vendar znamo izkoristiti infokomunikacijske tehnologije, da povežemo tehnologije v energetiki, v transportu, v javni varnosti, recimo zdaj novi smart community, vprašanje, kaj je smart community, to je ogromno definicij različnih, ampak za nas je dvoje. Mi se usmerjamo v aplikacije, ki so namenjene dvigu kvalitete življenja in varnosti povsod. Kaj pa bi pričakovali, pač tudi premijer Cerar je samo omenil, da so bili v Ameriki, so se pogovarjali z IT giganti, pač ne bi poskušali vzpostaviti nek most s slovenskimi podjetji. Se kaj obetate od tega oziroma kako sodelujete vi z največjimi podjetji? Mi že sodelujemo z nekaterimi podjetji, ki so bili tudi predmet obiska premijera, recimo Oracle, vse podatkovne baze in določene aplikacije za nove tehnologije, imamo partnersko sodelovanje z njimi. Potem pa glede na nove aplikacije, je tukaj ne gledamo po nacionalnosti, ampak enostavno gledamo, kdo gre od spredaj in potem te rešitve poskušamo integrirati v naše potem, skupne rešitve za naše trge. Tu Slovenija je pač precej znana po propulzivnih malih IT podjetjih, tako po startupih v bistvu. A sodelujete z njimi ali sami razvijate rešitve? Absolutno, da sodelujemo. Mi imamo v tem trenutku približno več kot 60 različnih partnerjev po Sloveniji. Tukaj na drugi strani objekta imamo razvojni centar IKT tehnologij. Tamo je tudi, če se ne motim, 43 podjetij trenutno. Vsi so mlada podjetja, za njih smo tudi oformili otroški vrtec, da imajo za mlade družine tudi, da se rešijo skrbi za podmladek, a ne, tako da lahko normalno delujejo. Kvaliteta mladih podjetij, malih podjetij je ta fleksibilnost, propulsivnost in inovacija. Kaj mi damo? Damo jim to integracijsko moč in potem industrijsko ponovljivost, da lahko pridejo do trga. Hvala. Sodelovanje s samo državo, pač šli so tja, zdaj CRR govori o tem, kako bi postali nek moč med javno sfero in zasebno sfero. Pač kako se oblaža v bistvu Slovenija država? Pa jaz bih tako povedal, ne, gospodarska diplomacija, perfektno. Pri ostalih projektih pa sodelujemo skozi razpise, projekte, tudi nekaj je posluha za, recimo, takšna jedra. Nekaj razpisov je bilo na tu temu, vendar vi sami veste, problem s temi razpisi je, da če nimaš vlastnih sredstev, kar večina podjetij v Sloveniji nima, mi smo izjema, mi lahko na vsak subvencionirani euro damo še eden pa dva svoja, tako da to iskombiniramo. Tako u tem pogledu moram priznati da s Ministrstvom za gospodarski razvoj i tehnologiju dobro sodelujemo, s gospodarskom diplomacijom dobro, z univerzo tudi odlično, mislim, za akademsko sfero. Pa verjamete v to idejo, da bi bila Slovenija neka referenčna točka, ker bi pokazala, kako je lahko javni sektor nek, ne vem, push da podjetjem? Pač da bi pokazali, kako lahko mi implementiramo IT storitve v javnem sektoru. Jaz verjamem, ampak mora izpolnjen biti samo na predpogoj. Ko se država enkrat, ne glede na to, kakšna vlada je na oblasti, ko se strateško odloči, potem pa da nekaj časa zasleduje taj strateški cilj. To je do zdaj bio, po mojem mnenju, najveći problem, da strategije su se menjali. Ok, najlepša hvala. Hvala.